Hvaležno pozdravljeni, prav vsako pomlad zavrnemo kar nekaj salonov, ki želijo kupiti minute v naši oddaji, zato da bi promovirali najnovejše stroje in tehnologije, ki bi pomagale ženskam proti celulitu. No, zakaj se je moj pogled na to tako močno in korenito spremenil? Danes boste izvedeli iz prve roke necenzurirano resnico o celulitu in o tem, kaj zares pomaga in kaj je samo veliko agresije do sebe. V svoji družbi hvaležno pozdravljam Slavico, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Že več kot 30 let, kaj ne, da se ukvarjate s tem? Tako, od 90. leta je celulit del našega življenja. Ne? Tako da začelo se čisto slučajno, pravzaprav sem mislila, kot zdravstvenima se naj bi se ukvarjala z zdravstvenimi terapijami, kar so pravzaprav tudi anticelulitne terapije, jih jemljem apsolutno kot zdravstveni problem in temu smo na tak način pristopili. Evo, tukaj smo še. Ne predstavljam si, koliko potrpežljivosti imate, ker slišimo, ne, vsako to pomlata, ne, iz vaših ust, drugi celulit tiščijo dol, mi ga spravljamo gor. Zakaj pravzaprav gre, zakaj so vse te agresivne metode, kjer imajo ženske modrice po terapijah, zakaj to ne deluje? Ne glede, kdo objavlja o celulitu, vedno se nekako ponavlja pač dejstvo, naj ne bi prekrižali noge, čuvajmo se jih ne prekrižati, seveda, če nimamo nasproti tudi kakšnega zanimivega moškega, pa bomo ja prekrižali, ampak noge ne prekrižati. Kaj to pomeni? Pritisk. Istočasno delajo se z določenimi terapijami prav na pritisk. Koliko je tukaj kontrasti, ne? Ker dejansko celulit ni v mišicah. Celulit se nahaja ali odpadne snovi, ki se zadržuje v vezivnem tkivu. In sam pritisk ga poriva v spodnje prsti, vizualno lahko za kakšen mesec. Pač stranke imajo obseg zmanjšan, ampak to si lahko samo predstavimo. Logično je, da je z močno terapijo, z močnim pritiskom, s čemorkoli naj bi se to delalo, dejansko porivamo odpadne snovi, kar naj bi se definitivno pod površjem kože odpravljalo z drenažami naprej. Govorimo skozi o odpadnih snovih, ki se zadržuje v vezivnem tkivu. Ponavad si mislijo celulit, ko si predstavljajo, kaj je celulit. Vedno si mislijo, aha, to je tisto pomarančna koža. Dejstvo je, kaj je od spodaj pod kožo. Odkot pa potem vsa ta miselnost, da ga je treba dol potiskati, da je treba biti agresiven, ali s pripomočki, ali s čimerkoli. Jaz se v živo spomnim prvič, ko sva se videli, ko ste me vprašali, če imam tist valer doma, pa sem ponosno rekla, ja, seveda ga imam, še iz ekološkega lesa. In ste rekli, samo če koga ne maraš v življenju, sicer vrži to stran. Ne? Odkot to izvira, ker večina salonov, vsi na nek način potiskajo to zadevo dol, torej se vsi motijo. Problem celulita je bil že v moji začetki, o celulitu ni bilo nič nenapisanega, je bila tudi za mene neznanka. Ne? Ko so mi stranke govorile, da jim odpravljam celulit, pravzaprav jaz sem šla na fakulteto, da sem poiskala kakšno koli knjigo in samo v venerodermatologiji je pisalo celulitis. To pomeni, celulit je bila resnično. Začelo se popolnoma slučajno, no, ko sem pač masirala stranko, ki je imela invalidko, sem se morala prilagajati njenemu stanju nog. Določene predele ni občutila in to je to. Ne moreš ti z enim, pravzaprav mi se ga lotimo, mi se osebno z njim ukvarjamo, če bi tako rekla. Tam, ki je, z njim smo, njega dobesedno, če jaz na tak način govorim, primeš v roke in ga poriniš naprej. Kdo pa lahko, kater, mislim, na koncu koncev, tam je vse splošno, če tako rečem.
na isti način deluje, ne glede, pa na koncu konca tudi naše noge so različne. Nikoli v svoji praksi nisem dobila dve nogi identičnega celulita. Določen pritisk, način spanja na boku, prekrižane noge, karkoli vpliva na to, da se glih v tem predelu kopiči odpadna snov. Samo si zamislimo, ta trenutek, ko mi mirujemo, tudi naš limfni sistem obmiruje. Limfni sistem funkcionira samo z gibom. Mišica je tista, ker krvni sistem deluje prek srca. Limfni sistem samo z mišično kontrakcijo odpira zaklopke in gre naprej. Mi pa pravzaprav pomagamo, da ščistimo, pomagamo na tak način, da tisto, kar se je ujelo, kar se je obdržalo, ne, da ga spravimo iz telesa z ljubeznijo. Ker limfo res ne znamo ceniti, v bistvu je tako zelo pomembna. In čist pod kožo je, ne? Nič ni globoko. Ne? Če se sproti, če se iz določenega razloga, določenega dela življenja, lahko so to na koncu konce obdobje, ko smo se zredile, to pomeni tudi maščobne celice lahko obdržijo, ne, transport odpadnih snovi, če uporabim to besedo. No, to pomeni prehrana, negibanje, stres, vedno, če dalje bolj poudarjam stres, problemi s ščitnico. To so cel spektar problemov, da bi se odpadna snov obdržala. Ta trenutek, lahko tudi rečem, ta način sedenja. Mi smo zablokirali limfne vozle. Ja. In ta, karkoli je takega, enostavno pripomore, da se obdrži. Na njega se nalaga. Poglejmo, pa metabolizem se dogaja vsako sekundo v našem telesu. Nenehno. Arterijska kri dovaja hrano, venozna odvaja. To mora iti stran iz telesa. Če se obdrži, kopiči se. In naenkrat imamo kepice, obseg nog. In se čutijo, ne, te kepice. Ko pridem k vam na terapijo v salon Aquarius v Ljubljani in vzamem recimo dvojno, a ne, zato da sem efektivna in s časom, pa mi na koncu rečete, zdaj pa zapri oči in pa poglej se, boš videla, da te je manj, da je obseg manjši. Kako je to možno dejansko? Zakaj taka lahkotnost po takim tretmaju, kjer se ne uporablja nič drugega kot samo roke? Kako je možno, da se že na obsegu dejansko zadeva pozna? Kam gre ta stvar? Kombiniramo. To niso ne klasične masaže, to niso klasične limfne drenaže. Vedno rečem, če nekdo reče, pridem lahko na limfno drenažo, lahko hodiš, ne bomo ti ga mogli odpraviti. Tudi s klasično masažo ne bomo ga. To je skupek našega dela. Enostavno ga, če bi rekla, odpadno snov objamemo in zdreniramo strane. Seveda, da je to tudi lahko časovno različno, kakšno stanje je, ali so pred tem bili aparati, karkoli, koga je. Potem pa se seveda čas tudi nekaj, kar je nastajalo 10 let, pač tudi rabi svoj čas, da gre stran iz telesa. Kako gre? Hvala Bogu, nobenega takega ni, da bi rekli, aha, obremenjujemo telo. 85% odpadnih snovi se izloča preko pljuč. Ali prav razumem, da ženske, ki so hodile prej na vse te različne metode, kjer so ji potiskali celulit dol, pa potem, ko pridejo do vas, dejansko traja dlje cajta, da ga spravite gor, ker so ga tako potisnili? Prav razumem? Žal, verjetno. Vsak bi verjetno želel pomagati, samo tukaj je pa potrebno veliko znanja. Ne? Osnova je to, da sem jaz iz medicine. Osnova je, da so leta in leta izkušnje. In potem točno veš, kaj pomaga, kaj ne. Žal mi je, da denar ima tako moč, da včasih še
ženska ženski škoduje. Ali pa, jaz niti ne vem, verjetno, da tisti, ki ustvarja te aparate, nikoli v življenju ni v rokah imel celulit. Nikoli ga ni obdeloval, nikoli ni videl način, kako naj ga odpravi. In potem je tudi za njega neznanka samo delo, s katerim se lahko pomaga. Ne? In seveda, to je težko fizično delo. Mislim, da si še sama videla, da je to garaško delo. Za tistega, rečem, ki to seveda izvaja. Ne? Tako. Hvala lepa za vse te besede, predvsem pa za vse modrosti, torej za lažjo predstavo, če si predstavljamo kot nek sneg, ti aparati ga stisnejo in postane zelo, zelo trdo, medtem ko vi pravite, da je to popolnoma narobe in tudi ni zdravo za telo, za limfo, za metabolizem, ampak je zadevo treba z pravimi gibi lepo skozi drenažo spraviti ven nobene agresije. Tako je. Super. Hvala lepa za to pomembno modrost, ki bo marsikateri ženski prihranila veliko denarja, predvsem pa tudi modric.